doktorat je bil za me ena ključnih prelomnic v mojem življenju. Bil je nek trenutek svobode. Preden sem končala doktorat, sem pač ves čas vedela, da bom morala delati, če bom postala kot raziskovalka v skupinah, kjer si bodo drugi izmislili teme. Ko sem naredila doktorat, sem pa jaz lahko postala tista, ki prijavim raziskavo in jaz lahko si izmislim raziskovalni problem. In zato sem jaz del doktorat ena stopnica v mojem življenju, ki mi je res dala največ novih možnosti v življenju. In seveda, ker sem lahko potem doktorat tudi objavila v predelani obliki, je tudi del moje prve angleške knjige, mi je to odprlo še nova obzorja v tujini. Zato je zame doktorat bil ena vesela točka in seveda tudi en trenutek olajšanja, namreč kot mlada raziskovalka sem bila precej pač pod pritiskom, da ga naredim v roku. Seveda sem si ga želela narediti tudi najboljše. In po doktoratu seveda se pa začneš ukvarjati z drugimi knjigami, z drugimi temami. Doktorat na nek način dejansko to svobodo potem omogoči.